hvala lepa za tale pojasnila. Torej, žeja je hujša od domotožja. Če ne verjamete, se boste lahko prepričali zdaj. Enkrat na teden imam svoj večer, ko žena s fanti posti me na pir. Obljubim, da bom ob enih doma, se ona trudi, da nič ne nerga. Če tudi včasih se vrnem na lid, sem pameten in za tri duhovim, se vrne k steni in modro molči, in včasih dela se, kot da že spi. Prekoračim limit in hočem brez mej dozorega pit. V žepu pa telefon zazvoni, se vest oglaša, ker ura je že tri. Ker ne odneha, se pač oglasim, naj bo vesela, še vedno živim. Zavrača ona izgovore vse, se vim, da malo je trde glave. Žeja je hujša od domotožja, ženkica draga, v tem je problem. Vse bolj mi zdi se, da volja je božja, še en kozarček ga spit, preden gre. Še en kozarček ga spi.